Che belli. Draghi priatelji, comincio da te, amico mio. Hvala da ste prišli con questa giornata di disastro anche in Slovenia. Primo in kozarček. Hitro, primo in kozarček. Piccolo. Zlato vince je zbralo bratce nas, veselo si zapojmo, zdravice zdaj na glas. Kozarce si nalimo do vrha, do dna ga vsi popijmo, do dna. Naša familija je to 500 let in 3 leta, 503 leta. In tisto fogolar, ne, tisto za ogenj, da kamin, da ogenj, ima 400 let, ja, originalno. Ja. È simbolo della famiglia Simbolo je Maiali. Cinghiali, Cinghiali. divji prasec. Ja, divji prasec, Ja. 3, ne, 3, imamo 3, e tisto je farbe od Cedat, Cividale, ma anche di Austria, no? Anche di Austria. Tisto sem jaz, moja žena, moj tata, moja mama, ne? In pole tri sin, Maximilian, Aleksander in Sebastian, ne? Sebastian govori, tudi Aleksander, Sebastian govori zelo dobro. Sebastian govori perfektno slovensko, naredi slovenska šola, ne? Ja. Tisto je tata, ne? Tisto je nono, kako še? Ja. Uno nono, 2, 3, 4, gre, no, nazaj, ne? 5, 6, 7, 8, 9, gre 20 generazioni. 20. Ja. 1214 Cedat in Cividale. S Habsburškim patronom vidno, sreča trdna Avstrija. S Habsburškim patronom vidno, sreča trdna Avstrija. Sablje! Pozdrav! Je Slovenec vrli Avstrijan, Bog ohrani nas.